Z nami je Nastja Štern, organizatorka današnjega dogodka. Nastja, živjo. Zdravo. Od kje je ideja za dobrodelni Zumbo Indoor Cycling Marathon? V bistvu zato, ker sem si že vedno želela nekaj dobrega narediti, pa nikoli nisem imela tistega poguma, da bi to naredila. Zdaj pa se mi je pač odprla ta priložnost, sem jo izkoristila in evo, ratalje, kar je ratalje. Upam, da so vsi zadovoljni. Pa si ti bila zadovoljna z udeležbo? Ja, zelo, no, sicer na koncu malo manj, ker niso pač vsi počakali, so šli, ker so bila še dva presenečenja, na splošno pa ja, super, fenomenalno, pa upam, da prihodi še boljše. A planirate pa še kak podoben dogodek? Zaenkrat en mesec pauzo, da pridem k sem, ker je bilo to 3 mesece organizacije, pa definitivno ja, z vsem veseljem še kaj. Z nami je Suzi Kvas, direktorica Zavoda Socio. Živjo Suzi, mene zanima, če mi lahko poveste, s čim se ukvarja Zavod Socio? Naš javni Zavod Socio se ukvarja z socialno-varstvenimi storitvami, torej ustanovljeni smo bili za ta namen, da pomagamo tistim, ki so pomoči potrebni. Torej, materinski dom, zavetišče za brezdomce, otroci, potem tisti, ki imajo težave z odvisnostjo in skrbimo tudi za zdravje občanov v našem mestu občine Celje. Koliko ocenjujete, da ste danes uspeli zbrati? Danes smo zbrali okrog 2000 evrov z prodanimi stopnicami in tudi z vsemi sponzori, ki so nekako podprli to prireditev. Kam pa bo šel ta denar? Vsem bomo porabili za delovanje vseh teh naših projektov in polepšali te praznične dni našim varovancem. Najlepša hvala. Hvala tudi vam.